V soboto 11. maja je v Andražu nad Polzelo potekal tradicionalni letos že 10. dan slovensko-ameriškega prijateljstva in zavezništva, s katerim vsako leto počastijo spomin na umrle člane posadke ameriškega bombnika B-17, ki je bil med drugo svetovno vojno sestreljen prav na tem delu Slovenije. Meddržavni dogodek je potekal na najvišji ravni. Drugič se ga je v vlogi predsednice države udeležila tudi doktorica Nataša Pirc-Musar ter veleposlanica ZDA v Republiki Sloveniji Jamie Lindler Hrputlje. Predsednica države je med drugim povedala, da letos v Sloveniji praznujemo več pomembnih obletnic, in sicer 20 let vstopa naše države v Evropsko skupnost in Zvezo NATO, 150 let od rojstva in 90 let od smrti generala Rudolfa Maistra. Poleg tega mineva tudi 80 let od pomembnih zgodovinskih dogodkov v Sloveniji in po svetu, ki so vsak na svoj način v letu 1944 zaznamovali takratni potek druge svetovne vojne. Mednje nedvomno spadajo zavezniške letalske akcije, kot je bila tista marca 1944, ki pa se je žal končala s sestrelitvijo ameriškega bombnika in smrtjo 8 članov posadke. Dodala je še, da bodo morale države članice Združenih narodov še veliko narediti za vzpostavitev miru, saj na svetu poteka več kot 50 oboroženih spopadov, kar je največ do sedaj. Ameriška veleposlanica Jamie Lindler Hrputljan se je zahvalila lokalni skupnosti za vsakoletno pripravo slovesnosti, s katero počastijo spomin na posadko sestreljenega bombnika ter s tem krepijo močne vezi zavezništva pri podpiranju demokracije in svobode. Zbrane je pozdravil še gostitelj, polzelski župan Jože Kužnik, ki je obudil spomin na dogodke izpred 80 let, ko se je pod goro Oljko končala zgodba uspešne posadke bombnika Dark Ice. Komaj dobrih 20 let so šteli fantje, ki so za sabo imeli že več kot 20 bojnih poletov. Na njih nas danes spominja obeležje, ki smo ga pred 10 leti s hvaležnostjo in spoštovanjem odkrili tukaj na tem mestu. Ob odkritju nismo vedeli, da bo to obeležje postalo simbol prijateljstva med dvema državama. Ampak smo preprosto čutili dolžnost, da se pogumnim letalcem poklonimo na takšen način. Ob zaključku svečanosti je sledilo polaganje vencev ob spominski plošči, na kateri so zapisana imena ameriške posadke. Venca sta v prisotnosti častne straže in zastavnih skupin slovenske vojske in obrambnih sil Združenih držav Amerike položili predsednica države in ameriška veleposlanica. Slovesnost so sklenili s preletom letal slovenske vojske.